Gradnja bo končana do prihodnjega poletja, dejavnosti zdravstvenega doma pa v času gradnje ne bodo motene. Naložba je vredna skoraj 800 tisoč evrov, malo manj, 3 tisoč evrov manj. Financirana bo iz evropskih skladov, torej 200 tisoč evrov prispeva Evropa in pa država, ostalo pa občina Semič in Črnomelj in seveda del lastnih sredstev zdravstvenega doma. Belokranjski center za krepitev zdravja, eden od 25 v Sloveniji, sicer že deluje, saj je črnomaljski zdravstveni dom na razpisu pridobil za delovanje potrebna sredstva. Z novo naložbo pa bodo dobili tudi ustrezne prostore. Pridobili smo 438 tisoč evrov za izvedbo vsebinskih aktivnosti in za zaposlitev 7 mladih strokovnjakov z področja kineziologije, psihologije, dietetike, zdravstvene nege in pediatrije. Njihove dejavnosti, usmerjene k promociji zdravja in osveščanju ljudi o pomenu zdravega načina življenja, so že zaživele. Prepoznane so v lokalnem okolju in veseli smo, da lahko povemo, da bodo tudi s 1.1.2020 sistemsko financirane strani zavarovalnice, tako da je projekt dosegel svoj namen. Mladi kadri bodo ostali v zdravstvenem domu in novi prostori bodo dobro izkoriščeni. Preventiva je sicer tek na dolge proge, pravi Čemasova, in rezultati dejavnosti centra, namenjenih vsem generacijam, se bodo pokazale šele čez nekaj časa. Takrat, ko bodo dejansko te aktivnosti pokazale rezultate, bo zdravnik imel dejansko čas za paciente, ki rabijo zdravnikovo pomoč. V okviru gradnje centra za krepitev zdravja pa bodo pri zdravstvenem domu zgradili tudi 20 parkirnih mest. Maksimalno smo razširili te površine, da bomo malo olajšali to stisko, ki je pač s temi parkiranjem v Črnomlju. Zavedajo se, da bo pri zdravstvenem domu še vedno premalo parkirnih mest, vendar tam prostora za večjo širitev parkirišča ni, pravi župan.